Spoštovani predstavniki oblasti, spoštovani predstavniki ustanov in organizacij, dragi partnerji, vsi prav lepo pozdravljeni. Spettabili autorità, rappresentanti di enti e organizzazioni, carissimi partner, benvenuti. Slofest, Festival Slovence v Italiji, je v teh letih postal sinonim za praznik, usmerjen v medsebojno spoznavanje in razumevanje ter ustvarjanje skupne zavesti za skupno rast celotnega deželnega območja. Osnovan na preseganju delitve na večinski in manjšinski narod in usmerjen v izgradnjo skupne pripadnosti istemu prostoru. Slednje izhaja iz dediščine vseh zgodovinskih in kulturnih realnosti, ki so tu prisotne in naj bo s pogledom usmerjena v prihodnost ter v skupno rast družbenega, kulturnega in gospodarskega življenja vseh nas. Slofest gradi mostove in podira zidove. V to verjamejo vsi, ki smo sprejeli in podprli povabilo Zveze slovenskih kulturnih društev in pripravili program letošnjega Slofesta, od preddogodkov do tridnevnega dogajanja na Tržaškem trgu Svetega Antona. Slofest, il Festival degli Sloveni in Italia, è sinonimo di festa, un evento che nasce e si sviluppa per creare un'identità collettiva del territorio regionale, basata sul superamento della divisione tra le comunità e indirizzata alla costruzione di un'appartenenza alla stessa area geografica. Una festa, espressione di diverse realtà storiche e culturali, ma al contempo proiettate nel futuro all'insegna di un impegno comune per la crescita culturale, linguistica, sociale, economica. Lo Slofest costruisce ponti e abbatte i muri. In ciò credono tutti i partner che hanno accolto e sostenuto l'invito della Zveza slovenskih kulturnih društev, Unione dei Circoli Culturali Sloveni, e preparato il programma di questa edizione dello Slofest, dagli eventi introduttivi alla 3 giorni in piazza Sant'Antonio. Soorganizator Slofesta je tudi letos tržaška občina, pobudo so podprli Dežela Furlanija Julijska krajina, Urad Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu, Javni sklad za kulturne dejavnosti Republike Slovenije, krovni organizaciji Slovenska kulturno-gospodarska zveza in Svet slovenskih organizacij. Nezanemarljiv je doprinos različnih sponzorjev in pokroviteljstvo občin Tržaškega, Goriškega in Videmskega. Vsem, ki si jih boste lahko ogledali na projekciji za mano, še enkrat iskrena hvala za podporo in sodelovanje. L'evento vede anche quest'anno la coorganizzazione del Comune di Trieste, il sostegno della Regione Friuli Venezia Giulia, del Ministero della Repubblica di Slovenia per gli sloveni nel mondo e del Fondo Pubblico Sloveno per le attività culturali e le 2 organizzazioni apicali degli sloveni in Italia, SKGSE e SSO. Hanno contribuito inoltre diversi sponsor privati, mentre fra i patrocinatori ci sono i comuni dell'area triestina, goriziana e udinese. A tutti, visibili sulle slide alle mie spalle, vada nuovamente un sincero grazie per il sostegno e la collaborazione. Invito ora a prendere la parola il sindaco del comune di Trieste, Roberto Di Piazza. Vabim sedaj k besedi župana občine Trst, Roberta Di Piazzo. Ci provo. Dober večer vsem, giusto? Aspetta, non ho finito. Draghi prijatelji slovenski, giusto? Grazie. Un caro saluto al sottosegretario, mi fa piacere di averti conosciuto. Porta i saluti al sindaco di Lubiana, che tante volte dovevamo andare con Igor Svab, ma dopo con il problema della pandemia non ci siamo persi. Sono molto soddisfatto, posso dirlo, alla fine di questo mandato abbiamo passato dei momenti straordinari, penso al 2020 con l'arrivo di Mattarella e del Presidente Pahor, è stata una grande emozione quando si sono dati la mano sia da una parte in foiba sia dei fucilati sloveni. È stato un momento veramente di grandissima emozione. Poi è venuto anche Borut Pahor a trovarmi
nel mio ufficio in comune e mi ha fatto anche questo molto piacere. L'avevo conosciuto tanti anni fa all'inaugurazione della Ljubljanska banca quando era ancora primo ministro. La comunità slovena, mi piace chiamarla comunità perché la parola minoranza mi infastidisce. La comunità che fa parte della mia città e che è la comunità importante, pensate al Carso, pensate agli amici comuni, siamo riusciti anche ad avere un unico segretario tutti insieme. Credo che sia questo un bel traguardo raggiunto, cari sindaci, un abbraccio anche a voi. Dobbiamo continuare così, mi sembra che il tema stasera è l'amore, ma è il rispetto, io dico, per le cose, e in questi anni dovete darmi atto che ci siamo rispettati moltissimi, abbiamo contribuito a creare questi eventi, come dicevo prima, che ci hanno portato da quel 2001 che eravamo veramente molto lontani, credo che siamo arrivati a raggiungere degli obiettivi veramente concreti. Dobbiamo continuare così per questi giovani, e io sono convinto, giravo la città oggi e mi piace, piena di gente, piena di turisti. Questa mattina abbiamo inaugurato anche la mostra di Tesla con gli amici serbi, c'era anche il ministro serbo, per cui è una città multietnica, multireligiosa e che continui così. Un giorno sono andato in uno dei cimiteri, sapete che abbiamo 7 cimiteri diversi, e uno mi ferma e mi dice: lì è sepolto quello che era il sindaco di New York, aiutatemi, come si chiamava? Cioè, è intitolato anche l'aeroporto di New York. E pensate che il padre è sepolto a Trieste, e quando giri in questa città trovi ogni giorno un pezzo di storia, un pezzo di Fiorello La Guardia, adesso mi è venuto, pensate che il papà di Fiorello La Guardia, sindaco di New York, a cui è intitolato l'aeroporto, è sepolto in uno dei cimiteri, nel cimitero anglicano di Trieste. Questa è la città che amo, questa è la città straordinaria che abbiamo. A tutta la comunità tanti auguri, continuiamo così per voi, per noi e per tutti i giovani che sono il futuro della nostra città. Grazie e buona serata a tutti. Grazie. Grazie, hvala. Za Urad Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu prinaša pozdrav državni sekretar Dejan Valentinčič. A nome della ministra per gli sloveni nel mondo prende ora la parola il sottosegretario Dejan Valentinčič. Spoštovani organizatorji Zveza slovenskih kulturnih društev, spoštovani župan, predvsem pa dragi rojaki in vsi, ki ste iz zanimanja in spoštovanja do slovenske kulture danes tukaj. Vesel sem, da je Zvezi slovenskih kulturnih društev uspelo v teh časih, kakršnih pač so, zopet prirediti Slofest, da je slovenska kultura tudi na tak zelo viden način prisotna v središču Trsta, kjer seveda že obstoji leta, desetletja in stoletja, ampak seveda na tak način se še jasneje prikaže in demonstrira. Prinašam vam pozdrave ministrice za Slovence v zamejstvu Helene Jaklič, ki se te dni mudi med Slovenci v Združenih državah Amerike. Glavni razlog tega potovanja je, da prav v teh tednih v Ameriki se nekako koncentrirajo številne prireditve v čast 30-letnice samostojne Slovenije. Zakaj zdaj, če je bila 30-letnica že junija? Sveda iz vseh nam dobro znanih razlogov, tako na tej, kot na drugi strani oceana, sveda nas je COVID precej prizadel. Ampak vendarle, tukaj smo, COVID nam je marsikaj pokazal, ena izmed stvari je tudi ta, da odprte meje nikakor niso neka samoumevna danost. Ko je do tega prišlo, se nam je zdelo, da je to nek zgodovinski trenutek in da neke poti nazaj ne bo več, ampak ni bil to prvi dogodek, ampak najbolj izrazit, ki je pokazal, kako zelo hitro se te stvari lahko spremenijo. Lahko zelo iskreno povem, da tudi našemu uradu v tem času ni bilo lahko. Po eni strani smo bili pred ostalimi ministrstvi v Sloveniji nekako odvetnik čezmejnega sodelovanja, odvetnik manjšine, odvetnik čezmejnih delavcev. Včasih je iz perspektive prestolnice kar malo težko razumeti, kako zelo prepleten je ta naš obmejni prostor. In to lahko govorim tudi iz osebne izkušnje, ker prihajam iz Goriške.
Hkrati pa seveda smo tudi nekako morali ljudem, ki živijo ob meji, vendarle razlagati, da ob tem, da je odprta meja zelo velika vrednota, zelo velika dobrina, ki jo absolutno podpiramo, vendarle prihajajo tudi neki lahko težki prelomni trenutki, kjer moramo tudi glede tega stisniti zobe in vedeti, da je treba malo potrpeti za to, da bo naše življenje čim prej spet normalno. Seveda, zdaj smo sredi tretjega vala, upajmo, da tudi zaradi cepljenja ta ne bo več tako hud in da dokaj hitro bo naše življenje vsaj približno spet normalno in da bodo seveda tudi kulturne aktivnosti delovale. To je za neko manjšinsko skupnost še toliko pomembneje, kajti seveda to pomeni, da se ljudje družijo, nekako da ohranijo medsebojno pripadnost, hkrati pa tudi to daje nek zagon, neko energijo za naprej in seveda vedeti ne moremo, lahko pa upamo, da bo temu tako, torej da je najhujše že za nami. Prej sem omenil, da je ministrica trenutno čez lužo zaradi praznovanja 30-letja Slovenije. Torej 30 let je seveda, kar je Slovenija samostojna država, to je dalo nek nov pospešek tudi čezmejnemu sodelovanju, nek drugačen pogled na slovensko manjšino tudi strani italijanske večine in seveda to so neki mejniki, na katerih velja graditi, druge je omenil tudi župan Di Piazza. Smo trenutno v Evropski uniji, kjer se pripravlja pravkar novo 7-letno obdobje tudi evropskih sredstev, kjer je zelo pomembna tudi ta čezmejna komponenta. Seveda, ena stvar, ki jo pa tudi mi kot urad želimo tukaj zelo nekako doprinesti k temu je, da seveda čezmejno sodelovanje je zelo pomembno, ampak če gre tukaj samo za neke tehnične projekte, to vendar je neko sterilno povezovanje, tisto povezovanje čez mejo, ki res obrodi sadove, je povezovanje ljudi, torej da se medsebojno poznamo, čutimo in da je ta prehod meje čim lažji. Zato me zelo veseli, da je letošnji poudarek Slofesta tudi naj Slovenci v Sloveniji bolje spoznajo Slovence v Italiji. Ne nazadnje, čeprav za to obstajajo številna prizadevanja, je vendar treba priznati, da je to poznavanje včasih relativno majhno, marsikomu ni čisto jasno, zakaj nekdo v Italiji lahko govori slovensko, tako da upamo, da je tudi to en drobec v tem mozaiku, ki bo to izboljšal. Ne nazadnje pa me veseli seveda, da se ne omejujemo zgolj na slovensko manjšino, torej da se poskuša tudi širše prikazati, da je Trst večkulturno, večjezikovno mesto in dovolite, da s tem zaključim, jaz sem prepričan, da je Trst lep prav zato, ker je večkulturen, ker je večjezičen in zato naj tak tudi ostane. Hvala lepa. Spoštovani, cenjenim gostom se zahvaljujemo za priložnostne pozdrave. Ringrazio i nostri ospiti per le gentili parole. Sedaj pa se prepustimo slofestnemu otvoritnemu koncertu, ki nosi pomenljiv naslov Da jo ljubim. Izbira verza ni naključna, kajti je letošnja že 5. jubilejna izvedba Slofesta nastala prav iz ljubezni. Ljubezni do svoje kulture, jezika, prostora in do ljubezni vseh svojih odtenkih. Obenem mineva letos 700. obletnica smrti italijanskega pesnika Danteja Alighiera. Z nocojšnjim večerom smo želeli združiti ljubezen in poezijo največjih italijanskega ter slovenskega pesnika z glasbo. Godalni orkester Glasbene Matice pod vodstvom maestra Igorja Zobina vam bo postregel z glasbeno poslastico, ki se bo prepletala s prevodi verzov Danteja in Prešerna. Odlomki bodo zaživeli v Prešernovih prevodih profesorja Mirana Košute. Dantejeve poezije pa bomo poslušali v slovenskem prevodu Cirila Zlobca. Che la amo. La quinta edizione dello Slofest nasce all'insegna dell'amore, amore per la propria città, per la propria lingua e per la propria cultura. La nostra serata si propone come un inno all'amore in tutte le sue forme, un viaggio tra i versi dei sommi poeti Dante Alighieri e Franz Prešeren, nelle rispettive traduzioni di Cyril Zlobec e Miran Košuta. Direttore dell'orchestra di archi della Scuola di Musica Glasbena Matica, nonché direttore artistico del progetto, è il maestro Igor Zobin. Le poesie verranno recitate dalle attrici Nikla Petruška Panizon e Patrizia Jurincic-Finžgar.
Poezije bosta prebirali igralki Nikla Petruška Panicon in Patricija Jurinčič. Godalni orkester sestavljajo Ambra Kosuta, Snežana Cimovič, Rachele Castellano, Irene Ferro Casagrande, Kevin Reginald Cook. Uljudno prosimo, da med izvajanjem ne ploskate. Siete gentilmente invitati di non applaudire durante l'esecuzione. Sorelle due, l'occhio mentitore vedette, una di parva fattezza, invece l'altra di regale bellezza. Entrambe di Lubiana, fior e onore. Credevo due dei di vedere. Minor sorella mi pareva amore e la maggiore a Venere uguale. Dve ženski, kaj v ljubezni več velja, kramljata v samem vrhu mojih misli. Pri eni združeni so v družbi isti ponos, prijaznost in krepost srca, a druga od lepote vsa žari in z ljubkostjo milino srca vnema. In v njunem vznožju jaz klečim, obema enako vdan, kot Amor to želi. Lepota in krepost zdaj razvozlati poskušata, kako lahko srce je res zaljubljeno v dve ženski hkrati. Lepoto ljubimo, ker nam iz nje veselje izvira, Amor pojasnjuje. Krepost, ker nam dejanja navdihuje.
Jaz z Amorjem poznam se še iz dni, ko sem dopolnil 3x3 leto. Vem, kdaj nas brzda, kdaj spodbuja vneto, kdaj kdo pod njim se smeje, kdaj ječi. In kdor bi močen, moder se mu uprl, bi bil kot tisti, ki v nevihtorjuje misleč, da tam, odkoder grom se čuje, bo boj vetrov polegal se, zamrl. On v krogu, ki njegovo je borišče, svobodne odločitve ne prizna, da moder svet za manj rešitve išče. Ko nas utrujene že spet spodbode, povsem se prepustiti mu velja, pa naj ostroga boža ali bode. Famosa Lubiana è per le sue belle, ma bella più d'Urška nessuna è mai stata, nessuna agli occhi più desiderata, al tempo del fiore, né donna né fata. Siccome la stella del dì che verrà brillava tra tutte la d'Urška beltà. Più d'una di donne piangeva in silenzio perché il proprio amato a Urška si fece in amore prostrato, al vuoto suo cuore d'amanti insaziato. Qualunque messere che fama acquisì, le ampie sue reti rapaci esperì. Sapeva blandire, sapeva negare ed esser gentile ed essere altera, coi giovani un fuoco, coi padri leggera, di trucchi e malie artista era vera. A lungo ogni uomo pel naso menò, ma pane ai suoi denti al fine trovò. All'ombra del Tiglio, domenica, in piazza, cantavano trombe, cimbali e vielle, danzavano in coppia le madamigelle di tutta Lubiana, allegre alle stelle. La loro regina era Urška, si sa. A lungo ballare quel dì non le va. Di molti l'invito al ballo declina, sontuosa si nega, danzar differisce, e scuse su scuse più nuove imbastisce.
Già il sole tramonta, meriggio incupisce, già 7 rintocchi campana suonò, che Urška a ballare finalmente si recò. Ma mentre si gira, ricerca e sospira, addocchia al tavolo un bel cavaliere. Al sol non v'è adone al pari piacere, ballarci ed ogni fanciulla il volere, desidera Urška stregarlo per sé, con sguardo d'amore ammanta il suo re. Vedendolo, il giovane le si avvicina. Vorresti danzare? Rivolge l'invito. Laddove il Danubio al Sava è unito, del tuo splendore stamani ho udito. Così, bella Urška, ora eccomi qui, con te, al paradiso disposto, oh sì. Ciò detto, abbozza un inchino profondo e Urška gli accorda il suo dolce sorriso. Nemmeno un passetto finora ho diviso e solo ho atteso te. Non scherzo, è deciso. Dai, dammi la mano più presto che puoi. Su, il sole tramonta. Già tardi è per noi. Le porse la mano il giovane Adone e sopra le assi volarono lesti, dotati, sembrava, di ali celesti, qual turbine privo di corpo e di vesti. Un piede invisibile il ritmo scandì, d'alzarono come tempesta quel dì. Ciò visto, rimasero tutti di pietra. La mano ai musici s'era fermata. Siccome non voce di tromba fu data, il giovane esplose con rude pestata. Non voglio né bassi né vielle, urlò. Ben altre mie corde cantare farò. Accorsero presto i nembi più neri. Si ode nel cielo il tremendo tuonare. Si ode nei venti il nemico soffiare. Si ode dei fiumi il fragore montare. Si rizzano a tutti i capelli da sé. Oh, Urška bella, or guai, guai a te. Tranquilla, mia Urška, affretta il tuo passo, tranquilla, le dice. Non devi temere dei tuoni il rimbombo, dei fiumi il potere, dei venti ai me cari timor non avere. Girare fai tacchi più svelta che puoi. Su, svelta, svelta, già tardi è per noi. Ah, solo un istante, mio bel cavaliere, che il piede riposi, che tiri un po' il fiato. Lontano, lontano nel mio sultanato, laddove al Danubio il Sava è versato, ti vogliono i flutti, mia Urška, di già, più svelta, su danza, so va. Ciò detto, più lesti affrettarono il passo e via, via più giù turbinando, 3 volte sull'orlo del fiume girando, nei flutti impetuosi balzaron danzando. Si vide del gorgo l'abisso più blu, ma Urška nessuno la vide mai più.
vsem blagim dušam, nežnim srcem, njim, ki bodo pesem to v roke dobili, da mnenje bi o njej mi sporočili, v imenu Amorja pozdrav želim. Čez 3. uro noč je že bila. Nebo bilo je z zvezdami postlano, ko Amor se prikazal je pred mano, da z grozo me še zdaj spomin navda. Moje srce v rokah držeč, vesel, ves razigran, Madonno mojo spečo odeto v plet, v naročje je prijel. Potem jo zbudil je in vso boječo jo z mojim plamenečim srcem hranil. Nato pa se, sam jokajoč, odstranil. Pogostoma se spomnim na stvari, ki mračne udar mi Amor jih prinaša. V smiljenju, ki v meni se oglaša, sprašujem se to še s kom godi? Nenadno Amor loti se srca, da komaj še oklepam se življenja. Edino, kar utripati ne jenja, je misel, ki jo vas mi šepeta. A rad bi se po robu mu postavil, zato prihajam k vam, da vaš pogled bi me na pol že mrtvega pozdravil. A če do vas povzdignem kdaj oči, srce objame čuden mi drget, ki mi življenje v žilah zledeni. Tako krepostna, plemenita zdi se moja draga, ko se s kom pozdravi, da sred besede jezik mu ustavi in se pred njo povesijo oči. In v hvali, ki oglaša se za njo, gre skromna in s ponižnostjo odeta. In zdi se, kot da z onega je sveta prišla pokazat čudež na zemljo. Kdor vidijo, presunjen ustrepeta in skozi oči van lijejo radosti, ki jih razume le, kdor jih uživa. In z njenih usten zdi se, da razliva se blagi duh ljubezni, poln sladkosti, ki srcu ljubi, tiho šepeta. Kaj blaženost je, kaj je sreča, ve, kdor videl mojo ljubljeno, je v krogu nje sovrstnic. Hvaležnost dolžnih Bogu za čast, ki uživajo jo poleg nje. Lepota njena, čudež za oko, zavisti v drugih ženskah ne poraja. Z mikavnostjo, ljubeznijo obdaja krepostna tudi tiste, ki so z njo. V ponižnost vsaka se ob njej odene, a ona, sama skromna sredi njih, veljavo pribori jim nevsakdanjo. Tako prijazne so vse kretnje njene, da se vsakomur ob spominu nanjo iztrga sad ljubezni, sladek vzdih.
In riva al mar, la bella Vida stava, lì sulla ghiaia a sciacquar le fasce. Dal pelago nebbioso arrivò un moro, fermò la barca e dalla bella chiese: perché le guance tue non son più rosa? Vida, perché non sei così fiorente come fosti negli anni giovanili? Così la bella Vida a lui rispose: come potrei essere rosa e fiorente con la sventura che m'opprime il cuore? In casa la mia creatura è inferma. Ho dato retta a stupidi consigli. In là con gli anni è l'uomo che ho sposato. Poche volte me misera sorrido. Passa il giorno piangendo il mio malatino. Tossisce il vecchio per l'intera notte. Continuò con consigli allora il moro: se una tal sofferenza alberga in casa, oltre il mar s'alzan le gru. Vieni con me a curare le ferite del cuore. Sappi dunque, Vida leggiadra, che a te la regina di Spagna mi comandò perché Balia tu fossi al suo principino, pargolo suo, futuro imperatore. Crescerà col tuo latte, tra le braccia tue riposerà, la culla gli farai, magiche ninne nanna inventerai, altra fatica su te non graverà. Sulla barca salì la bella Vida, ma quando si staccarono da riva e già correva la barca sulle onde, proruppe in un gran pianto Vida e disse: oh, che ho fatto mai, povera sventurata? A chi ho lasciato il mio bambino in casa, figlioletto malato e bisognoso? A chi il marito mio, carico di anni? Trascorsi che furono 21 giorni, il moro la condusse alla regina. Presto al mattino alla finestra, Vida sostava ad aspettare il sol che s'alza. Per trovar pace al suo dolor profondo, all'abbagliante sole si rivolse: oh sole, raggi di sole, ditemi voi, che fa il pargolo mio, piccolo infermo? Che far ora dovrebbe il tuo bambino? Ieri han portato il cero al poveretto. Da casa se n'è andato tuo marito, cercando te per mar. Vaga, ramingo, ti cerca e piange disperatamente. Gli sta scoppiando il cuore dal dolore. Quando la sera la luna in ciel comparve, mirò di nuovo la Vida alla finestra e per placare il cuor pien di mestizia alla pallida luna si rivolse: luna, raggi di luna, ditemi voi, che fa il pargolo mio, piccolo infermo? Che far ora dovrebbe il tuo bambino? Il povero malato oggi han seppellito. Da casa se n'è andato il padre tuo, che vagabondo per mar ti cerca, te sta cercando e piange il tuo abbandono, tanto che il cuore dal dolor gli scoppia. Altro dolor aggiunse al pianto Vida. A lei venne la regina e domandò: che ti è accaduto, Vida, per lagrimar tanto a dirotto e così teneramente? Così rispose Vida alla regina: come non disperarmi, sventurata, mentre lavavo una preziosa coppa d'or nelle profondità del mar mi cadde. La rincuorò e le disse la regina: basta, ora piangere e bagnarti il viso. Una nuova coppa d'oro acquisterò, per te una scusa troverò al sovrano. Ora torna a mio figlio, il principino, e possa così svanire il tuo dolore. Comprò davvero una coppa la regina, davver per lei col re trovò una scusa. Stava Vida ogni giorno alla finestra a piangere il figlio, il padre e il marito. Nesrečnež, vzdihi mnogi, ki budejih misli, v srcu tem gospodujoče, so strli mi oči, ki ugašujoče pogleda tujega več ne vzdrži. Bridkost kazale rade bi oči in rade bi bile solzam studenec, in to so često, in trpljenja venec, spomin solza,
okoli njih že rdi. In misli vse, in vzdihi vsi, srce so s tako mi tesnobo že navdali, da brez moči je Amor, kaj ti strti od krute boli, v dušo vklesali Madonne drage ljubljeno ime in z njim besede mnoge o njeni smrti.
Žalostna, komu neznana je resnica, da jo ljubim. Nei miei canti, eterna, unica loquezza, che l'amo. Veže noč, ki bridko sliši izdihovati me brez spanja. Veže svetla zarja, dneva porodnica, da jo ljubim. Sa già l'alba, sa il meriggio, sa già il fresco della sera, come pianga del mio viso la bianchezza che l'amo. Prebivalšča mojega stenam, mirni je samoti znano. Tudi nepokoju mesta ni novica, da jo ljubim. Sa già il fior che sulla via, ove cara incede, cresce. Sa già il falco in volo, da sua altezza, che l'amo. Veže mokri prak nje hiše, vsaki kamen blizu njega in ove, ki mimo vodi me stezica, da jo ljubim. Sa già ogni cosa, quello che da me si sa e sode, ma lei credermi non vuole, mia bellezza, che l'amo. Veže vsaka stvar, kar vedet in kar slišati od mene. In verjeti noče, draga mi devica, da jo ljubim. Sa già ogni cosa, Veže vsaka stvar, quello che da kar me si vedet sa e in sode, kar slišati od che mene. lei In verjeti credermi noče, draga non mi vuole, devica, mia bellezza, da jo ljubim. che l'amo.